Kar je meni najbolj fascinantno, je to, da ima dejansko že 5 diamantnih rezil. Mogoče, če se spomniš, Ajda, včasih, kakšne so bile te, a ne, kako si se vrnila nazaj. Tako, 2-3 rezila, to je bilo to, pri ženskah 2-3 rezila, kako bile v bistvu hendikepirane tukaj na tem področju, kar ni fair. Dolgo časa, ne, ker recimo moški so imeli veliko prej 5 rezil. Ja, tako. In vemo, več kot je rezil, manjši je pritisk, torej bolje britvica nežna do naše kože. No, pri tem te težave ni, ker ima 5 diamantnih rezil, okrog ima te trakove, ki omogočajo to gladko britje, da je lepo drsi po koži, tako da ful fajn zadevca. Strep depilacijski trakovi za obraz oziroma strep kristal, zakaj je ta izdelek tako poseben, Lara? Kar sem ga jaz uspela pogledati in kar sem slišala iz izkušenj drugih, pravijo, da je predvsem fajn to, da ni to tako, kar je bilo včasih, da mora to drgati, en indijanski ogen, ampak da je to v bistvu zadevca, ker samo odpreš in lahko takoj uporabljaš. Jaz predlagam, da mi dve to kar pogledava, ne? Dejva, ker tudi mene zanima. Evo, takole pride trak. Aha, pa še to. Prozorno je, kar pomeni, da ti točno vidiš, kje si na limu in tako ni tist ogromen bel trak, ki ga imaš pol na konče s pol obraza, ampak je res tako precizna stvarca, no? Silke Pil je tudi eden izmed najbolj priljubljenih epilatorjev pri nas. Zakaj? Ne vem, imaš mogoče kakšno izkušnjo? Zdaj tukaj vidimo tudi, da ima več jakosti, predvsem pa... Ja, ima lučko, kar pomeni, da ti lepo osvetli pred tebe. To zhitro zališ kakšno dlako in potem prideš nekam in ugotoviš, da si na zelo strateškem mestu kakšno dlako spustil. To je najbolj fajn. Ima opcijo, da je v bistvu tudi uporaben pod tušem, ker je vodoodporan. O, super. Brez žičen. Lahko ga vzameš sabo, ne rabaš imeti vštekanega v elektriki, tako da ful praktična zadeva pa res primeren tudi za občutljivo kožo. No, neutrogena krema za nego razpokanih pet je res nepogrešljiva, mogoče glede na to, da vem, da uporabljaš kreme za stopala, kako deluje. Zakaj je tako učinkovita? Se recimo uporaba pozna že takoj, moramo kaj počakati, koliko časa uporabljamo kremo, da vidimo nek rezultat? Načeloma se mora efekt poznati že takoj. Takoj? Aha, to imamo parade, mi bi vse takoj, ne? Se pa vemo, kako to gre. Traja par ur, ampak se potem relativno hitro. Ni treba zdaj to mazati tedne in tedne, a ne to, kakšne zadeve. Ženske imamo rade, tako. Že ta občutek je takoj boljši, no. Wilkinson Sword damski brivnik Intuition Sensitive Care. Zdaj že samo ime spet pove, a ne, da gre za enega od tistih izdelkov, ki je spet namenjen nežni koži, torej izdelek, ki je primeren še posebej za britje občutljivih predelov, ima kakšna je kakšna posebnost, ki je tebe pri tem izdelku še posebej navdušila? Ja, že če ga pogledaš, a ne, Ajda, je v bistvu ena taka vesoljska zadevica, čist nekaj posebenega, zato ker sploh ne zgleda kot nek klasičen tist brivnik, ne tako, ko smo se pogovarjali, ampak ima že, kar se same oblike tiče, je veliko bolj ergonomski, bolj prijeten za rokovanje, pa hkrati ima okrog tudi tole milo, kar pomeni, da v bistvu ne rabaš sabo nositi nobenih pen za britje, nobenih dodatnih gelov, nič, ampak rabaš samo vodo. Odlično.